Dobro jutro, lih kar bom štartala od doma in gremo na eno fitness kongres, konvencijo, kakorkoli se temu že reče, in vi greste z mano, samo moram počakati, da se odmehlijo šipe. Dobro jutro. Dobro jutro. Smo prispele, imamo zapestnico, pokaži zapestnico. Ja, čakajte, Yes. Zdaj čakamo še darilno vrečko. Ukradli so mi vrečko, kupila sem en kup čokoladic, teh, in so mi ukradli vrečko, noter sem imela še kolo sreče, sem vrtela, sem dobila te krispije, tu je bilo noter, nek puding sem kupila in so mi ukradli, jogurti so bili noter, vse so mi pobrali, še dobro, da je ostala kamera. In še vložki so bili noter, še vložke so mi pobrali. Ja, pa še ključek za voziček. Tisto je bilo tudi tisto zelo dobro. V bistvu je bila ta darilna vrečka je bila. Tekrat v voziček, tisto, kaj zbira rabim, ker imam... Čekaj, še nek krema, kar bi ti zbira. Krema, eno pijesko za ključe tudi. Za pit je bilo. To je bila darilna vrečka in jaz sem dala v tisto darilno vrečko še stvari, ki sem kupila. Zdrela v popek. Res, zdrela v popek. Sem dobila novo torbo. In zdaj so mi dali novo boršo, darilno vrečko in še nove čokolade, ki sem jih prej. Ful so prijazni, gledaj, mi spodi pita, res. Zdaj sem dobila vse, kar sem kupila. Ja, sem jih prinesli nad ja. Pita. Ja, Mojca, Mojca iz Budi pita. O, bravo, Mojca. Bravo, Mojca. We love you. Čakaj, sem malo. Anja, čau, se vidimo. Pridi me pozdravit. Samo ljubčko bi se, samo ljubčko. Ti bomo dali dol obljako? Mene so me ukrali. So ukrali? So mi ukrali samo ono boršo, ko so dajali noter reči. Super. In ko sem kupila robo, sem dala v isto boršo in so mi ukrali boršo. Odlično. Vse niso vzeli neč takega, samo kar sem kupila, ne? Evo mene doma, v Gorici je tako lepo sonce, ful se je podaljšal dan, zdaj sem se stuširala. Ne vem, ali je nekdo pač zgrešil in vzel tisto torbo, ali pa je nekdo zanalašče vzel tisto torbo. Ne vem, v glavnem nauk zgodbe je, da dejte paziti, kam da ste stvari. Nikoli ni za dosti previdnosti, to smo se učili že od malih noh, ma kakšenkrat pozabimo. In zdaj sem odpočila, še malo bom popucala. In se pripravlja na ponedeljek. Predvsem te en velik like in lepo se imejte. Pazite na svoje stvari.